En lep mesečniški pozdrav. Današnja tematika je razvoj malincenih produktov skozi čas, torej od začetkov in do danes. Zakaj sem se odločila za to tematiko? Zaradi tega, ker praktično še nikoli nisem govorila o tem, kako smo mi začeli, katere izdelke smo imeli na začetku v ponudbi in kaj imamo danes in kako mi razvijamo izdelke, ki jih proizvajamo. Tekom zadnjih mesecev je bilo tako veliko vprašanj na to temo oziroma so vedno bolj pogosta. In zaradi tega sem se odločila, da zdaj ta vsa vprašanja združim in odgovorim na njih preko tega video zapisa. Da, če gremo kar od začetka, jaz sem tole stvari pripravljene. In sicer, kako ste iskali produkte, ki so bili na voljo na začetku in koliko je bilo le teh? Ja, najmi začetki z Andrejo je bilo leta 2013, torej že dobrih 8 let nazaj. Kako smo začeli? Mi ne sem vedela, da hočemo imeti zdravo prehrano, da hočemo v bistvu imeti v ponudbi izdelke, ki jih uporabljamo pri pripravi receptov. Mi smo namreč že prej furade kuhali, naredili smo na kuharsko knjižico, že pred malinco. Tudi, to je bila ena stvar. Druga stvar je bila, da smo hodili imeti ekološke izdelke, torej izdelke, ki imajo certifikat Eurolist, tudi zeleni list, ki zagotavlja, da je vsaj 95% sestavin naravnega izvora. In ko so se zelo stroga merila odzadje, to pomeni, da mora biti točno določeno od začetka do konca, v bistvu veš vse, odkot so semena, ki so kupljena, s čim so bile stvari zalivane, kjer škropiva so se uporabljala, lahko so uporabljala pri teh zgolj čisto sam naravna, umetnih niso nič dovoljena. Teda, imaš res neko sledljivost pri teh ekoloških proizvodih. Hvala smo imeti ekološke proizvode, hkrati pa smo imeli hodili tudi mali izdelki, ki jih drugače ne dobiš jih na vsakem koraku. In to so bili naj neki pogoji. Potem smo si pomagali tudi pri na začetku z Googlom. Google ima neko tako orodje, kjer lahko preveriš, kaj ljudje iščejo na internetu. In tega smo tudi sistem pomagali, da smo pogledali, kaj ljudje iščejo, ker hrana jim je bolj zanimiva, ker jo večkrat pogooglajo. In to so bili neki dejavniki, na podlagi katerih sem nekaj zbrali nabor približno 50 izdelkov. V resnici niti točno en, koliko sem imela na začetku, jih je bilo 45, jih je bilo 55. Pri teh stvarih imam jaz zelo slab spomin, oziroma tudi z Andrejo nikoli sem bila nekaj ful analitična, ampak vse ful po občutku in zaradi tega marsikatera informacija nam je že šla iz spomina. Teda začela smo tam približno s 50 različnimi izdelki. Kako smo se lotile? Prvo smo v bistvu imeli seznam, kaj hočemo imeti. Potem smo se pa lotili iskanje dobaviteljev, kmetij, proizvajalcev s pomočjo Googla spet, ker nismo pač tako dobenega poznali. Po mojem sem pisala več kot enim stotim različnim v in Sloveniji in v tujini in dobili odgovor od približno 10 različnih. In tako si mali, te folk ne jemlje resno in potem pač smo dobile nekaj odgovorov in se s tim desetimi približno, ne vem spet, ali jih je bilo 9, ali jih je bilo 11, sem potem stopila v kontakt, testirala njihove izdelke in se na podlagi tega potem odločila, kaj bo v naši ponudbi že od samega začetka. Teda ja, bilo je zanimivo, ful je fajn, ker pa danes pa je obratna logika, danes pa v bistvu vsak teden nam novi dobavitelji pišejo, pa nove kmetije, proizvajalci, ki želijo z nami delati, ampak ja, to je posle ta zgodba obrne. To so bili v bistvu naši začetki, s temi izdelki sva začele, bile sem fokusirala predvsem na hrano, teh 50 izdelkov, potem se pa hitro začelo dogajati, da smo pa našo shrambo začeli dopolnjevati z drugimi blagovnimi znamkami, z drugimi izdelki in v roku 3 let od začetka so imeli mi v ponudbi že 1200 izdelkov. Pač res ogromen spekter stvari in tudi širili smo se ne samo pač na področju prehrane, s tam, ko smo začele, ampak tudi potem na področje naravne kozmetike, na področje imeli smo naravne svečke, imeli smo neko naravno pač posodo iz nekih naravnih materialov, imeli smo ročno izdelan nakit, imeli smo čevlje iz recikliranega materiala, prehranske dodatke. V glavnem, šle so stvari pač izpod nadzora, bi zdaj vsega, ko gledam nazaj, ker smo imeli ful preveč enih izdelkov in tukaj nam je tudi bil tudi pol problem, ker ni bilo več nobenega fokusa. Ok, zdaj gremo na naslednje vprašanje, da ne bom pa zašla. Ste danes v ponudbi še kakšni drugi produkti kot na začetku? Še kakšni isti produkti kot na začetku, se opravičujem. Tako je, ja, iz tistih 1200 produktov, moram reči, da smo danes prišli na 101 produkt različni imamo zdaj v ponudbi. In od teh 100 produktov, ko jih je še samo, ko so pač danes na voljo, je 30 istih kot na začetku. Torej, v bistvu ena tretjina izdelkov je ostala istih. Medtem ko 70 teh, ki jih imamo danes, pa se bolj tekom zadnjih let pridružilo v sklopu izdelkov. Zdaj, kjer so tisti, ki so ostali v ponudbi od že samega začetka, to so v bistvu ekološka slovenska žita,
Druga stvar so pa kakao, 100% kokosovo olje, kokosova moka, kokos sladkor, gujavode, čija lanena semena, pač odžit mislim, ne vem, bio pšenična moka, bio pirina moka, oseni kosmiči. Mislim, da so to tiste glavne stvari, ki so ostale. Nekaj stvari smo tudi menjali v smislu, da smo, ne vem, algo klorelo pa spirulino že od začetka, ampak imamo zdaj, smo stisnili skupaj in je v tabletah, zaradi tega, da je lažje uživanje. Isto, ne vem, za mako ali pa lepotni miks, smo pač stvari zapakirali iz prahu v kapsule zaradi lažjega uživanja. Tako da približno 30 izdelkov, oziroma je točno 30 izdelkov, je ostalo od samega začetka do danes v naši ponudbi. Ok, gremo naprej. Kako je prišel do lastne blagovne znamke? To je pa res zanimiva zgodba. In sicer za Andreja sem na začetku seveda prodala druge blagovne znamke. Naj interes, ko smo začeli, ni bil, da bi imela mi v ponudbi lastno blagovno znamko, ampak smo hoteli imeti res širok spekter različnih blagovnih znamk za zdravo prehrano, pa seveda potem pač iz ostalih področij. Kako je prišel do lastne blagovne znamke, je bilo pa tako, da smo enkrat dobili, prav spomnim se, praktično kar precej hiter na začetku, algo klorelo pa spirulino v takih plastičnih grdih embalažah, pa z neko grdo nalepko gor. In mi smo rekli, ok, ta izdelek pač hočemo imeti, ful je dober, uporabljam ga, ampak pač res je grd, ne? Grdo zapakiran. In tukaj smo pa prišli na idejo, kaj pa če bi mi to malo prepakirali, naredili novo nalepko, da bo vse skupaj malo lepše izgledalo, ne? In tu smo pa stopili v stik z dobaviteljem, z proizvajalcem, pa ga vprašali, če to lahko narediva. On je rekel, pač brez problema. Potem smo še malo pregledali zakonodajo, kakšni so pogoji, da lahko izdelke prodajaš pod lastno blagovno znamko. In jaz sem se pa odločila, glede na to, da ni bilo nekih strogih pogojev, mislim, da ni bilo nekih da ni to ni bila nek zahteven proces, še posebej, ker nisem le lastne proizvodnje. Smo rekli, ok, greva v to. Smo našli enega dizajnerja, ker nam je naredil prve pač deklaracije oziroma nalepke. Bile so, tudi zdaj, ko gledamo nazaj, tudi tiste so bile grde, ampak ok, boljše kot pa prej je bilo. Da smo v bistvu potem na tak način v bistvu mi dve začeli z samo lastno blagovno znamko. Tukaj so se pa začele res malo stvari obračati v smer, da smo začeli tudi razmišljati o tem, zakaj pa določene stvari ne bi prodajali pod znamko Malinca. Kdaj ste se odločili, da boste prodajali samo izdelke lastne blagovne znamke? Ja, ne vem, če veste, ampak mi smo letos septembra prišli do točke, ki imamo v ponudbi zgolj samo eno blagovno znamko. Tako sem rekla, prej imeli smo 30 različnih že, danes imamo pa samo še eno blagovno znamko in to je naša Malincina. In to je del strategije, ki smo si jo mi zastavili 3 leta nazaj. Ker mi smo prve 3 leta smo in podjetje raslo, število izdelkov je raslo, vse je bilo top. Potem smo se pa neki točki ustavili in smo rekli, ok, dve, ki smo stagnirali in potem smo rekli, nekaj moramo spremeniti. In takrat sva z Andrejo začeli ful bolj izobraževati na tem področju razvoja izdelkov, da sploh vodena podjetja, financ, poslovanja, ustvarjanja dobička. Problem je bil, da smo ugotovili, da imamo problem, pa nisem vedela, kako ga rešiti. In potem, ko smo se povezali s par mentorji, ko smo naredili par izobraževanj, smo se odločili, da bomo popolnoma spremenili strategijo podjetja. In smo se odločili, da bomo mi zdaj se fokusirali na razvoj lastne blagovne znamke in da bomo umaknili druge blagovne znamke, da bomo imeli večji fokus in manj izdelkov. To je bila pač ena izmed stvari, ki smo jih v strategiji spremenili. Spremenili smo praktično vse procese v podjetju, ampak ena izmed glavnih stvari so bili pač tudi ti izdelki. In takrat smo se odločili, da umaknemo druge blagovne znamke. Vedeli smo, da mi tega ne moremo iz danes na jutro, zato smo si dali 3 leta. Cilj, da v 3 letih v bistvu pridemo iz 30 znamk na samo eno in samo našo. Hkrati pa smo zato odločili, da bomo začeli proizvajati izdelke z večjo dodano vrednostjo. Kar pomeni, da bodo izdelki plod lastnega razvoja, da bo tiste, kar si mi res želimo, da bodo res naravne sestavine, da bomo točno vedeli vse, kaj je v ozadju izdelka in da bomo stremeli čim bolj naravnim in ekološkim izdelkom. Tako da to je bil v bistvu naš plan, hkrati pa da tudi te izdelke ne ponujamo samo mi, ampak da jih probamo ponuditi tudi vsem strankam, ki kupujejo v fizičnih trgovinah, torej v večjih poslovalnicah po Sloveniji, v večjih fizičnih trgovinah po Sloveniji, kot so Mercator, DM, Tuš in ostale.
Tako da, ja, to je bil v bistvu nek preskok, ki smo ga naredili, in moram reči, da ja, dobrih letos, do konca letošnjega leta je bil cilj, da to speljemo, ampak nam je uspelo že malo prej, da smo septembra to tranzicijo uspešno naredili. Mogoče samo to, ki tukaj povem, da mi smo šli potem, ko smo to strategijo sprejeli in začeli uresničevati, smo se to odločili, da bomo proizvali samo hrano in naravno kozmetiko, da ostale kategorije gre ven, da hočemo imeti fokus na teh izdelkih in se pač res tega pa tudi zdaj naprej držimo. In danes imamo pač v ponudbi en izdelek, lastne blagovne znamke, plan je v bistvu še dodajati oziroma tudi, hkrati tudi določene izdelke, ki se ne prodajajo tako dobro, umikati iz ponudbe, ker nočemo imeti več kot 100 izdelkov različnih v ponudbi, pač nikoli več, ker ni pol fokusa. Potem, ok, kje proizvajate izdelke? To je tudi zanimivo vprašanje in zelo pogosto. Mi danes vse izdelke, končni produkt delamo v Sloveniji. Zakaj to? Zaradi tega, ker prvo kot prvo je fajn, ko podpiramo slovensko gospodarstvo, drugo kot drugo je pa se mi zdi to ful pomembno, zaradi tega, ker imamo s tem večji nazor, lažje poslujemo na tak način. Nam je to zelo olajšalo v bistvu samo poslovanje. Kontakte veliko lažje, še posebej zdaj, ko itak vemo, ko je bila ta korona in vse, in jaz si ne predstavljam, da bi mogli v veliko stojino delati kot vprašanje, kako bi bile potem dostavni roki in te stvari. Tako da, mi delamo praktično vse stvari v Sloveniji, res je, da določene surovine mi še vedno kupujemo tujine, ker pač pri nas ne raste, ne vem, kokos, kakao, kako zmetična olja, so surovine iz tujine, ampak končni izdelek pa vedno nastane pri nas. Druga stvar je tudi ta, da mi lastne proizvodnje nimamo v podjetju. Zaradi tega, ker enostavno smo še premajhni, da se nam bi to splačalo, oziroma imamo ful premalo znanja, da bi se tega lotili. Mi smo pač specializirani, ok, mi sami razvijamo izdelke, mi jih delamo na brandingu, na prepoznavnosti blagovne znamke, nismo pa specializirani za samo proizvodnjo, oziroma nimamo lastne pakirnice. Teda to imamo pa v bistvu vse outsourceno, vse v Sloveniji in to prepuščamo tistim, ki se s tem res dobro znajo, v tem dobro znajdejo, imajo izkušnje, znanja, na tak način mi si imamo več različnih pakirnic. Te pakirnice v bistvu mi jim dobavimo surovine ali pa jih dobavijo oni in potem po naših recepturah mešajo na primer izdelke. Potem imamo pa v bistvu določene proizvajalce, ki pa skupaj z njimi v bistvu mi razvijamo izdelek in pa ga oni proizvajajo za nas. Tako da, bom v bistvu pri vsakem segmentu malo povedala, na kak način se tega lotujemo, ampak to pač v nadaljevanju. To. Potem, kako razvijate izdelke? No, se lahko gremo v bistvu na ta razvoj za izdelko. Tako sem rekla, zdaj, če bi se lotila, jaz kar vsake kategorije malo, da pri vsake kategoriji povem, kako se tega lotimo. Prvo, če se gremo na prehrano, ki imamo v bistvu že začetka pri nas, ne vem, čist primer, čoko malinček, oziroma izdelki, ki so sestavljeni, tako čokomalinček, pa naprimer mača, pa vse kavice, pa zele granola. Tu gre nastaja na tak način, da v bistvu mi razvijamo recepturo pri nas v firmi, v podjetju. Čokomalinček, ne vem, recepturo je prva pogruntala moja sestra, sicer smo še pa malo izboljševali, oziroma niti sestavini smo spreminjali, ampak gramature pa razmerja smo spreminjali. In ja, v bistvu z mešanjem, z kombiniranjem različnih stvari, narediš neko recepturo, potem poišče surovine, v podjetju mi naredimo dizajn, zberemo embalažo in potem po naših recepturah to pakira zunanja pakirnica. Teda, na tak način se razvija večinoma prehranskih prehrane, ki imamo v ponudbi. Ne, mača isto, pač smo vedeli, da hočemo imeti mačo, smo pol kombinirali z različnimi mleki v prahu, različnimi sladili in pa v bistvu nastala tale mača, ki je kombinacija 100% mače, kokosovega mleka v prahu in kokosovega sladkorja. Ful se trudimo, da ko iščemo surovine, da so vse iz ekološke predelave, da lahko imamo potem tudi končni izdelek, ne vem, tale, naprimer, certifikat Eurolist za ekološki izdelek. To je hrana. Potem pri hrani imamo pa še drug segment izdelkov, ki so pa zelo enostavne, ki imajo samo eno sestavino. Naprimer, pirjena moka, vseni kosmiči, veliko imamo teh enih izdelkov, čija semena, ki
je samo ena sestavina in tukaj danes moramo mi poiskati samo neko ekološko kmetijo, žita imamo vse iz Slovenije, poiščemo neko ekološko kmetijo, s katero bomo sodelovali. In dejansko potem oni za nas samo pakirajo te stvari, melijo moko sveže, stiskajo kosmiče in potem te izdelke spakirajo, podeklariramo in so pod našo blagovno znamko. In s tem izdelki praktično ni nekega dela velik, je pa ful pomembno, pač za kjer izdelke se odločamo, vedno gremo na to, da izbiramo izdelke, ki jih sami res veliko uporabljamo pri kuhanju, pri recepturah, da prodajamo stvari, za katerimi res stojimo, pa za katere vemo, kakva kvaliteta odzadite, da vse testiramo. Teda, to je pri prehrani. Torej, precej enostavna zadeva, bi jaz rekla, proti mogoče kakim prehranskim dodatkom pa kozmetiki. Zdaj, če gremo naprimer naprej na, dajmo iti na prehranske dodatke. Prehranski dodatki, zakaj smo se sploh odločili za njih? Ne? Mi smo se odločili za njih, imeli smo že eno drugo blagovno znamko par let nazaj, pa je bilo veliko vpraševanja potem, ampak da smo se odločili, da bomo pa res svojo razvijali, je bilo pa 3 leta pa pol nazaj. Takrat sem jaz začela trenirati crossfit. Crossfit je ena taka, tisti, ki moč ne poznate, kjer može biti res fizično ful dobro pripravljen in z vidika moči in z vidika kondicije. Jaz sem imela bolj treninge to vsak dan in meni se takrat ful porušil imunski sistem, zaradi tega, kako ful treniraš, kako ful švicaš, gre iz tebe vsi vitamini, minerali in če jih ne znaš pravno domeščati, je bilo se zgodilo to, da sem bila iskrena naprej neki prehlajena, pa kašljala sem, pa pač slabo sem se počutila. In tukaj sem jaz pol začela se malo bolj poglabljati v te prehranske dodatke, kaj je mat, kako stvari nadomeščati, naredila analizo krvi. V glavnem, tukaj je prišlo tega, nekaj moram spremeniti. In takrat sem pa začela uživati prehranske dodatke, malo bolj zares, saj sem že prej da kako stvar. In kar sem ugotovila, da na trgu je res ogromno ponudbe, vsi ima ful dober marketing, ampak ful težko pri teh stvarih oceniš kvaliteto, zaradi tega, ker enostavno, ne vem, pač ne veš. Ok, mogoče kakaj izdelek, kot je magnezij, hitro ugotoviš, a je kvalitetna, ne, potem, če bolj spiš, če nimaš krčev več, ko ga jemlješ zaradi tega, premalo se kjermo pa ne moreš hitro ugotoviti, kak je rezultat, oziroma lahko ugotoviš na podlagi analize krvi, pa še to me je motilo, da večina prehranskih dodatkov je ful umetnih, pač da res so vsi proizvedeni v laboratoriju in imajo umetne sestavine. In tot je bila potem, to je bil en izmed razlogov, potem drugi izmed razlogov je bil ta, da smo našli enega proizvajalca, ki ima ful veliko znanja, ki je ful dober na tem, ki je v Sloveniji in ki je ful odprt za to, da se v bistvu razvijajo prehranske dodatki na naravni osnovi. In ko so se te dve stvari poklople, smo potem prvo stvar, ki smo dodali v ponudbo, bili imunobiotiki, to gre za probiotične bakterije, ki vplivajo na našo prebavo. In te smo dodali 3 leta nazaj zdaj kot prve ponudbe. Potem je pa sledil kolagen in postopoma v zadnjih 3 letih smo prišli do tega, da imamo v bistvu en cel spektr že prehranskih dodatkov, nekateri so malo vezani na lepoto, nekateri so vitamini in minerali, odvisno. Zdaj, če se sam mogoče malo bolj lotim še, kakaj razlika, no? Mislim, na tak način se mi tega lotevamo. Čisto konkretno, ok, kolagen, ki je bil drugi, pa tudi najbolj prodajen, gre za v bistvu lepotni prehranski dodatek. Kaj je bilo to? Jaz sem že prejedla kolagen, poznala sem kolagen, tudi naše punce v malince so uživale kolagen. Kaj meni bilo všeč pri tem je, da so vsi živalski, mislim, večina na trgu, mislim, takrat, ko sem jaz to začela se s tem malo bolj okvarjati, je bilo vse pač ribji kolagen, pač ni bilo nekega naravnega izvora in meni je bilo po resnici, čeprav nisem vegetarijanka, ampak tist, da bi uživala tist, pa pila tist ribji kolagen, nekako ni, moja glava ni tega najbolj sprejela. In tukaj sem pa začela raziskovati, ne, tudi malo več o kolagenu in takrat sem ugotovila, da dejansko mi kolagen v telesu ga imamo ful velik, bo pa začne po 20 minut upadati. In takrat je pomembno, da ga znamo mi nadomeščati, zdaj pa opcija je, da spodbujamo svojega lastnega, da se pač, da ne upada, ali pa da ga dodajemo k živalskega v svoje telo. In ko sem se ugotovila, da je opcija, da bi lahko mi tudi spodbujali svoj lastni kolagen, da se tvori, ne, da bi pač dodajali živalskega, je bilo to moj to, to moramo zrihtati, ne.
In na tak način smo šli pa v razvoj kolagena up, gre za v bistvu veganski spodbujevalec lastnega kolagena. Glavna sestavina pri tem so ceramidi, ki spodbujajo tvorbo lastnega kolagena in se mi zdi dolgoročno to ful boljš, da spodbujamo lastnega, kot pa da dodajamo skozi živalskega. Ker enkrat, ko nehamo živalskega dodajati, ga pač pol ni več, ne? Tega. Ko pa dodajamo, ko pa spodbujamo svojega, se pa skozi praktično tvori nov. Teda, tukaj je bila zgodba za kolagenom. Potem, čist primer, to so pa tri prehranski dodatki, na katere sem jaz ful ponosna, zadeva, ker smo res našli naravni vir le-teh. Pri omega, vemo, da večina omega na trgu so ribi, to pomeni iz ribjega olja, ki je marsikdaj zelo, zelo slabe kvalitete. In kar je še pomembno, da se, kar je še meni nazgravženo, da se ti po večini izpahuje. Meni se pri suhom omega, ko sem, se mi je izpahovala, pa so bile ful velike tablete, da jih niti kapsule, ki nisi, niti nis, ne moreš pogoltniti. Da tukaj smo pa šli v bistvu nismo ribega, ampak smo šli en nivo niže, ker ribe se prehranjujejo z algami, od to dobijo one omega-3 in mi smo v bistvu naredili omega-3 iz alg. Enako so učinkoviti, s tem, da je pač vir veliko bolj čist, ko pa manj težkih kovin, kot pa na primer ribje omega-3. Potem magnezij. Magnezij so bili prvi v Evropi, ko smo v bistvu imeli naravni magnezij. Meni se zdi pomembno to, da pri teh magnezijih je tako, ful jih je na trgu, ful imaš različne cene, ampak ful se pogosto zgodi, da pač nima nobenega učinka, oziroma da se tako slabo absorbira v telo, se vse kakšni karbonati, oksidi, okoncentracija je malo boljša, ampak to so vsi umetni magneziji. Mi smo pa spet pol iskali neko naravno rešitev in naredili in pol razvili magnezij iz morske trave, ki se ful dobro absorbira v telo, ker morate vedeti, da te naravne stvari se vedno boljše absorbira v telo, tako pa ne hrana se boljše, vitamini iz hrane se boljše absorbirajo v telo, kot pa neki umetni prehranski dodatki. Teda iz tega vidika se mi zdi ful pomembno, da imamo pač naravne, zaradi tega, ker že absorpcija boljša in že tukaj veliko naredimo en korak pri večini, zdaj ne govorim pri vseh, ne? Ker veliko izdelkov na trgu sploh ne poznam, kaj je, ampak vem pa, kakšni so naši, pa približno vem, kaj se dogaja na trgu. Potem, mogoče za D3. D3 je taka ena zanimiva zgodba zaradi tega izdelka. In sicer, mi smo D3 lansirali spomladi 2020, takrat na začetku korone, ampak takrat se o njem veliko govorilo. Začelo se govoriti o njemu po tem jeseni 2020, ko je en zdravnik rekel, da če pač imaš dovolj vitamina D3, da ne zboliš te hitro, oziroma da lažje preboliš korono. In takrat se je naredil pač po svetu cel boom glede tega vitamina D3, čeprav v preteklosti se ni tako veliko o njemu govorilo, pa je res ful pomemben za naše telo, zato ker je ful vezan na naš imunski sistem. In kar je še druga stvar, da ga večini Slovencev primanjkuje. Po raziskavah kar 80% Slovencev primanjkuje vitamina D3. Kaj pa sem hotela povedati, je pa to, da v bistvu, ko smo mi lansirali naš D3, Malinci D3, sem šla jaz en teden prej na analizo krvi, ker sem hodila narediti test, ne, koliko imam zdaj vitamina D3 in če ga jem, uživam eno leto, kako razliko bom naredila. In pri meni je bilo točno tako, da ko sem šla pač na analizo, prvič sem si takrat D3, vedno sem si prej tudi druge analize delala, ampak prvič sem si pa naredila analizo za D3 in sem videla, da imam ful premalo. In to je bilo prvič, da je kakav moj parameter, da je bil res ful slab. In ok, sem rekla, ok, to je tudi zelo dobra stvar iz tega vidika, da lahko res testiram, če bo mi to pomagalo. Ampak jaz sem imela okoli 20, 30 je pa minimum, na primer, tisto, koliko ga moraš imeti v telesu. In ja, jaz sem pa začela z uživanjem D3-ja. Uživala sem ga, mislim, zdaj ga še vedno ga uživam, ampak preden se je moj nivo popravil na nad 30, je trajalo dobro leto dni. Je pa res, da jaz sem, ko sem začela D3 uživati, sem ga 1000 enot dnevno, to, ko je priporočena količina, pa sem rekla, ne bom pač to, kolikor bi ga na dan mogli užiti, ne bom pretiravala, da točno vidim, koliko bom rabila, če bom res to dnevno količino jemala, da se mi v bistvu nabere ga toliko, da presežem tisto, koliko je neka minimalna priporočena količina, da ga ima naše telo. In ja, je trajalo dobro leto dni, da sem v bistvu z naravnim virom, ker Malincin D3 je spet eden redkih, ki so na trgu, iz jelenega lišaja, gre za veganske, ni prav iz jelena, tako se pač reče sam lišaj, iz katerega je nared. Da sem v bistvu z naravnim virom prišla do tiste doze, ki imam zdaj, ki jo zdaj samo vzdržujem še in sem prav ponosna na to, da dejansko pač
Máš nek dokaz, ne samo to, da je naravna, pa da naravne stvari res dobro delujejo, pa da pri stvarih ne rabiš pretiravati, ker danes imaš na trgu tudi veliko D vitaminov, ki imajo po 10.000 enot in se mi zdi pač to brez veze, ker nikoli pri nobeni stvari, tudi pri prehrani, no niti pri prehranskih dodatkih ni fajn pretiravati. Ok, zdaj sem mogoče malo zašla, gremo zdaj naprej. Kaj sem še hotela povedati? Pri prehranskih dodatkih mislim, da sem stvar kar malo izčrpala. Mislim, da sem povedala glavne stvari, ki sem jih hotela. V glavnem, jaz jem ful različnih prehranskih dodatkov. Zadnje 3 leta, mislim ful 6-7 različnih na dan. Imam kar tisto škatlico, si prijavim enkrat na teden, pa potem vsak dan s Filipom pojemo vsak svojo dozo. Vedno grem 2-krat na leto na analizo krvi, ker vidim, kako je moje stanje. Na analizi krvi si vedno lahko, tudi ne samo plačniško, se lahko preveriš stanje železa, magnezija, različnih B vitaminov, vitamina D3. Vidiš, preveri si, kak imaš holesterol, vidiš, kje si in kaj še lahko v bistvu izboljšaš na svojemu telesu in na podlagi tega tudi prilagajam potem prehranske dodatke. Tudi zelo časno nosečnosti sem seveda stvari malo prilagodila, ker telo potrebuje določenih stvari več, kot jih je prej. To vedno vsem svetujem, če imate možnost, da grete, cene se tam okoli 50 evrov gibljajo in da se vsaj enkrat na leto testirate, da vidite, kje ste in na podlagi tega potem dodajate prehranske dodatke. Je pa res, da prehranske dodatke se težko predozirate, ker večina jih je vitaminov je topnih v vodi, kar pomeni, da se, če jih imate slučajno preveč, kar je, bi mogli res pretiravati, da se izločajo z urinom, tako da ne morate se ničesa ful predozirati, no, razen tistih, ki niso topni v vodi. To se mi zdi še tudi pomembno, da odkar sem pač se jaz na tak način lotila moje, kako sem začela crossfit trenirati, pa ko sem imela skozi neke zdravstvene težave, ko sem se lotila tega na način, da sem začela dodajati stvari v prehrano, zadnje 3 leta nisem bila pač praktično ne prehajena, ne bolana, ne korona mi ni prišla do živega, v glavnem moram potrkati, da mi zdravje res ful dobro služi, a ne. In pač vem, da nisem, da jem prehranske dodatke, daleč od tega, ampak nasploh za način življenja, prehrana, šport, vse. Ampak ima pa mislim, da en velik plus tudi pri tem, da imam naštudirane te stvari glede dodatkov, ki jih uživam in da se zavedam, da to pač niso zdravila, da to so v bistvu dodatki k prehrani in še posebej, ker imamo pač naravne, da to je nič kaj veliko drugače, ko pa če bi uživala neko prehrano. In to zaradi tega, ker jih toliko pogosto uživam, pa ker jih uživam v bistvu vsak dan, že toliko časa, mi je pomembno, da so ful bolj naravni in vedno, ko kak prehranski dodatek se odloči, da ga bom dala v prehrano, je pa tisto, kaj če bi šli mi to razvijati, kaj če bi mi našli neko zdravo alternativo, naravno alternativo. Ne? In od tot pol je v zadnjih letih tudi nastalo, zdaj mislim, da spektr že 9 različnih dodatkov k prehrani. Ok, gremo še malo na kozmetiko. Imate sem dolga. Se nima več velik. Gremo še na kozmetiko. Ja. Kozmetika je spet ena taka stvar, ki smo dodali v ponudbo že predvsem na začetku, ampak druge blagovne znamke. In potem, ko smo začeli svojo, so bili prvi izdelki, ki so bili pod našo blagovno znamko, so bila kozmetična olja, pa masla, pa hidrolati. In jaz zdaj že 4 leta uporabljam malincino šipkovo olje, pa malincin hidrolat, torej zvečer, za večerno njega obraza. In sta mi res top izdelka in kaj hočem tukaj povedati, da pri teh naravnih izdelkih, naravni kozmetiki se moramo več stvari zavedati. Prva je ta, da deluje dolgoročno, da mi pri naravnih stvarih težko bomo pričakovali učinek iz danes na jutri, ampak če neko stvar dolgoročno uporabljaš, vam povem iz lastnih izkušenj, da se to res pozna na koži. Plus, kar se mi zdi pri naravni kozmetiki je to, da točno veš, kaj našaš na svoje telo, zato ko vse stvari, ki jih pač si mažemo po telesu, prehajajo čez našo kožo in zdaj, če mi uporabljamo neko ful umetno kozmetiko, dolgoročno pač vse te stvari prehale čez našo kožo in jaz verjamem, da te stvari vse te stvari se enkrat poznajo. Ful je pač pomembno pri in pri zdravi prehrani, pri dodatki, pri kozmetiki, da se zavedamo, da to niso stvari, ki se bodo poznale danes ali čez eno leto, ampak bodo dejansko ful vplivale na našo zdravje telo čez 10-20 let, takrat se bodo poznale res tiste razlike, ki smo jih naredili. Ko smo mladi, pač naše telo vse prenese. A ne? Potem pa se s časoma začnejo stvari nabirati in pokazati potem v različnih oblikah. Teda ja, pri naravni kozmetiki je spet naše vodilo to, da imamo pač
vključevali smo v zadnjih letih izdelke, ki smo jih res rabili. Ok, imela sem večerno nego obraza, pa je bilo pa tako, ok, kremo moram pa še neko drugo kupovati in pa je ideja, demo kremo začeti, demo kremo razvita. In ne vem, pri razvoju kreme, zelo nimam tukaj, ampak je zato bil zanimiv postopek. Ker kozmetike pa res nimam dobenega kemika pri nas, imamo Dominiko, ki je res ima vse stvari fulno študirane in način je bil ta, da smo mislili, rekli, ok, hočemo svojo kremo. Kaj hočemo? Hočemo, da se hitro pije, hočemo, da ni tista težka, da je taka lahka, hočemo, da za vse tipe kože, ker jaz mislim, da dobe ne rabi 10 različnih krem za svojo kožo in dovolj samo ena, da je čim več naravnih sestavin, da je vlažilna krema, da vlaži kožo, ker mi zjutraj rabimo navlažiti svojo kožo, da zvečer pa moramo nahraniti, ko gremo spat. To so bile nekaj vse stvari, povedali smo, kjere sestavine hočemo imeti noter. In to, ta brief, tega smo dali potem enemu laboratoriju, s katerim razvijamo kozmetiko in na podlagi tega so nam dali, pač oni razvili prvi sample, pa smo testirali pa drugi, v glavnem, tak način so šle pol stvari naprej. Zdaj, en delček razvoja smo naredili sami, drug delček pa s tem podjetjem, s katerim sodelujemo pri razvoju kozmetike. In upaj, ko je bila krema, je bilo pač ful fajna stvar in potem prišla ideja, a še, ok, imam kremico za zjutri, imam za zvečer, imam čistilnega gela. Jaz sem si prej velika z micelarno vodico, dokler nisem videla, da to res ful barjero kože uničuje in sem je pač vrla v smeti in sem rekla, ok, gremo za proba čistilne gele, ki so bili najboljši za ohranjanje našega pH-ja, pa da se koža pač ne izsuši, pa da povrhnjice ne uničujemo. In potem sem začela čistilne gele uporabljati, ampak spet, ni bilo to, kar sem si želela, ker ali je bil ful naravn pa nič ni odstranil, ali pa bil ful umeten. Ker jaz pri teh kozmetiki, ne vem, če poznate to aplikacijo Inci Beauty, je ful fajna aplikacija, ki ti, ko skeniraš kodo, naprimer pri kozmetiki, skeniraš to kodo in ti pokaže od 1 do 20, koliko je izdelek naravn. In meni je ful fajn ta aplikacija, ko karkoli kupujem kozmetiko, da vedno poskeniram s tem in vidim, če nad 10 je ok, tako sem si jaz dala kriterij, vsak si mora dati svojega, ampak včasih kakaj se stranja tudi mora biti, da je res pač stvar obstojna, pa da zdrži, pa da je ok. In nad 10, kar je zeleno, je meni ok, kar je pa pod 10 rdeče označeno, to kozmetiko pa tak ne, tega ne bomo pač uporabljali. Teda jaz na to s to aplikacijo si ful pomagam pri nakupovanju kozmetike. In ja, pri tem čistilnem gelu je bilo točno to, da je v bistvu ali je bil ful naravn, pa nič ni ustranil, bil pa ful umeten, pa ga nisem hodila uporabljati. In tukaj je spet prišla pa ideja, da imamo čistilni gel razvita. In vsi ostali kozmetični izdelki, ki smo jih razvijali in jih razvijamo v zadnjih letih, so na tak način nastali, da je nekdo v naši ekipi čutil potrebo, da to mi pač rabimo, ali pa so nam stranke ful sprašali, bote to imeli. In ja, na tak način se pa razvijajo izdelki. Zdaj, čist konkretno, pač jaz sem ful na njega obraza in moram reči, da sem v zadnjih 4 letih, odkar res prisegam na naravno kozmetiko za njega obraza, ma, še nikoli nisem imela tako lepe kože. In sem ponosna na to in vem, da so to stvari, ki bodo dolgoročne. Ker to se ni zgodilo iz danes na jutr, še posebej nekaj, jaz kam ful suho kožo drugač, je trebalo nekaj časa, da sem se izpostavila ravnovesje, da sem našla res iste prave, da imam za čistilni gel, ker vem, da je ok za mojo kožo, da zjutraj imam hidrolat pa kremico, da imam zvečer hidrolat pa šipko volje. In to je praktično vse, kaj uporabljam za njega obraza, to so 4 izdelki. Je pa res, da tukaj je spet prišla ena potreba, predvsem zaradi moja suhe kože, predvsem po zimi, da bi šrala nek vitaminski serum za večerno nego, ki bi malo še dopolnjal šipko volje. In tukaj je spet, da dejmo nek serum razviti in smo v fazi, ki ga razvijamo in jaz ga že testiram, je top in naslednjo leto, no, čez par mesecev, bo tudi prišel live. In ko mi čaka, da vam še tega predstavim, ker bomo pa res popolno nego za našo kožo. Ampak o tem več ne smem kaj preveč povedati. Ne želi tako preveč. Ok, to glede same kozmetike, da vidim, če sem še kaj pozabila, pa gremo kar na zaključek še. Mislim, da ne, da sem vse sem veliko povedala. Ok, potem pa zadam dva vprašanja, s katerimi izdelki, ki ste razvili, niste zadovoljni. Aha, ali s katerimi izdelki, ki ste razvili, niste zadovoljni. Zdaj pri nas je tek. Mi vse izdelke, ko razvijamo, itak seveda testiramo, ampak še vedno potem se zgodi, ko jih damo na trg, ko jih lansiramo, da ko jih masa uporablja, ker pač nas je 10, pa mi se testiramo,
Pa, ko jih gotovo se strinja tisoč ljudi, še včasih vidiš, da kakšna stvar pa bi se še dala izboljšati. Moram reči, da v zadnjih letih smo okay, določene izdelke smo iz prahu dali v kapsule, to sta klorela, spirulina, lepotni miks, maka na zadnje, predvsem zato, da se lažje uživajo, da, boljša, da jih lažje prebavljamo. Medtem, ko pa, da smo pa res spreminjali izdelke in formulo in recepturo, sta bila pa v bistvu dva. In en je pink latte mix, ker nekako nam ni uspelo ga narediti takega, da bi bil v večini dober. Predvsem zaradi tega, predvsem je problem takrat, ko so bili topli meseci, ko je, je mleko, ki je bilo kokosovo mleko noter, je spremljeno s teksturo zaradi vročine in potem okus ni več tista pravi. Da, pink latte mix smo spremljali recepturo, pa dvakrat smo že spremljali tudi kremico za obraz in sicer enkrat smo dodali še zdravo hialuronsko kislino pa hipoalergen hidrolat. Zaradi tega, ker prej smo imeli hidrolat vrtnice, vemo, da veliko ljudi na vrtnico imamo reakcijo in zaradi tega smo dali pol hipoalergen hidrolat noter, pa malo hialuronske smo dali zaradi tega, da za tisti, ki ima res suho kožo, da je dovolj hranljiva krema. To pa smo še pa eno nadgradnjo kremice delali, to pa v bistvu zdaj 2-3 mesece nazaj smo lansirali in sicer smo dali še naravno aromo vanilje. To pa zaradi tega, ker pri teh naravnih stvarih je tako, da stvari pač ne dišijo. Mi nikoli ne dodajamo dovoljnih parfumov noč noter, ampak večina ljudi je navajena, da pač ko nekaj kupiš, diši, še posebej kozmetika. Pa fajn, se meni tudi fajn, da kaj diši, ampak zdaj sem že tako, ok, če diši, pa zihar ni ok, ker so dodani neki parfumi ali pa nekaj noter. In je težko pač dobiti neke izdelke, da res lepo dišijo, pa da so vse naravni. In meni sicer pri naši kremici to sploh ni motilo, jaz sem se ful navadila, pač da nima vonja, da tako neutralno, včasih ima kiselkast. Ampak ja, bilo je velik vprašanj strani stran, če je to ok. In zato smo se pa odločili, da sem dodamo naravno aromo vanilije. Je čisto res naravno taka jedilna, da lahko praktično poješ. Lih to, da bo imela kremica malo dišečega, da bo malo dišala in da bodo ljudje potem lažje sprejeli. No. Teda, to so naprimer nadgradnje, več od teh nadgradnje, sem govorila tudi enemu IGTV-u letos marca, kjer sem malo podrobno te stvari razložila, ampak vedno se mi zdi pomembno, da če gotovimo, da kak izdelek ni tak 100% ko more biti, da to pač povemo, priznamo in da skušamo narediti ko izboljšavo. Verjamem, da bo še kdaj to zgodilo v prihodnosti, čeprav se tudi da bilo tega čim manj, ampak pač to je del procesa, ko razvijaš svoje izdelke. In še zadnje vprašanje. Ideje za naprej. Torej, kaj se bo dogajalo v prihodnje, ti bom rekla. Letos smo lansirali že 10 novih izdelkov, dva še prihajata, 12 izdelkov za letošnje leto je bilo pač too much, ful je bilo velik energije in dela vloženega v to, da smo to vse skup speljali, ful smo se potem zaradi tega, ki je v to veliko vsega, imeli premalo časa, da bi se enemu izdelku z vidika marketinga in sem predstavitve ljudem in izobraževanje ljudi posvetili jim časa. In zaradi tega smo se odločili, da naslednje leto zmanjšamo vse to za pol, teda 5-6 izdelkov maksimalno. Nekaj imamo že zbrano, nekaj še zelik zaključujemo izbor, točno kaj bo, da lahko gremo potem v razvoj. Ampak, ja, malo bomo zmanjšali za naslednje leto te stvari, je pa v planu, da pač prihodna leta, vsako leto razvijemo par novih izdelkov in jih lansiramo, pri tem poslušamo naše stranke, vas in da poslušamo sebe, tiste, da razvijamo stvari, ki jih mi pač najbolj potrebujemo. Verjamem, da se v prihodnih letih našla tudi kaj za otrok, tudi na to, da sem pač zdaj, čez dober mesec imam rok in se bo pridružil dojenček in da bo potem zihar kake stvari in kake ideje, kaj bi še pa lahko v tej smeri. Pa tudi naša ekipa že ima kar nekaj, ima otroke in že razmišljamo v tej smeri, da bi še neke stvari prehranske razvili za otroke. Tako da ja, dogajalo se bo, veliko stvari bo, jaz obljubljam, da bomo v prihodnosti res delali še naprej na kvaliteti, na dobrih produktih, takih, ki vam bodo všeč in to je to. Bila sem ful dolga, mislila sem, da bom 15 minut pa sem 40 minut zdaj govorila, ampak ja, tako da, zostala dodatna vprašanja, pa itak vedno napišete spodaj ali pa pišete v zasebna sporočila, pa vam z veseljem vedno odgovorimo. To je to iz moje strani in strani naše ekipce. Mi se bomo še naprej trudili, da bodo izdelki najboljši.